Plato pa sem jaz posnel tisto leto, preden sem šel v London. Ko sem bil star 41. Naslov plate je bil star 41. Sem mislil, da je bil Zvezda 41, jaz bil pa star 41. Se pravi. Zanimivo mi je, no, da razloži mi, vse druga si delal ko muziko pred tem, če jaz prav razumem. In pol si se odločil biti pevc. Veš, kaj je bila fora? Meni je partner umrl. Umrl je zato, ker sva bila s hčero, smo bili na križarjenju v Egiptu. In smo šli s Feluko po Nilu gor pa dol, pa do Sueza, pa bla bla bla. In do Aswana. In je staknil nek virus Zahodnega Nila in v 3 dneh ona inkubacijska doba in bolnica umrl. Ne? In meni se je takrat malo strgala. Malo na psihiatriji, malo na tabletih, malo na levo, desno. In sem, potem, ko smo ga pokopali, imel občutek, da sem jaz naslednji. In da ne bom izživel svojih sanj. Zakaj? In sanje, ne vem, tega te ne znamo govoriti. Ti je stoplo glavo to, pa si se odločil. Imel sem občutek, da kot večina ljudi moje generacije, ki smo šli skozi 80, pa smo nekako pri 20 MTV dobili, smo imeli neko željo po nekem, po 15 minutah slave, mogoče pa po Andy Warholu, ne? Po nekem udejstvovanju, po nekih bendih, ne? In takrat se je meni ta moj, pa tudi kriza srednjih let, če hočeš, me takrat mogoče zagrabla, ne? Idealno. In sem se odločil ploščo posnet, oziroma se izraziti preko glasbe, preko tekstov v glavnem, seveda, ker je vse skupaj bilo bolj kot ne kabare pa rap. In sem se zaprl v studio in sem snemal z najboljšimi muzikanti in v studiu Tivoli in Metroju in tako dalje. In sem posnel plato, najel Križanke, naredil koncert, povabil goste od Helene Blagne, pel duet z Nacetom Junkerjem, Darja Švajger, še zdaj ni dolžen, najzadnji nastop, Alenka Godec, Anja Rupel, Partizani, 26 trebušnih plesalk, 6 slovaških striperjev, tipa Bejba sta v živo seksala na odru, jaz na repo okoli njiju. Widescreen in potem rekel, fajn sem in sem šel v London. Odločil si se, to još naredil, pa šel v London, ali kak? Ja, meni to nikoli ni bil interes nekega finančnega uspeha ali pa da bom zdelo glasbeno kariero. Ne? Jaz sem hotel imeti plato in koncert v Križankah in sem ga naredil. In spušil šitnarja. Se to me zdaj zanimalo, ker to totalna psihoza, totalna paranoja. Ne, ne čuje se to poceni, ne. Tudi izvedba ni bila sama po sebi poceni. To je bila takrat to, kar je danes Noč z Modrijani. Ja, tako smo se prej menili, ker sem glih dobil asociacijo. V nulo, ki sem jo izvedel v par mesecih sam, ne. Z enim menedžerjem Bojan, hvala ti, če poslušaš. Ampak dejansko to je bilo, takrat so vsi sodelovali malo, da ne iz enega, ne usmiljanja, ampak iz ene podpore nekomu, ki se je hotel skozi umetnost izraziti, ne glede na vse, ne glede na ceno, ne glede na rezultat. Ne. So spoštovali tudi glasbeniki, da sem šel, ne, da sem šel v to, ne v drogo, ne v alkohol, recimo, ne. Naprimer, Meni je bil to ene vrste izhod ali pa neke vrste. Se pravi, imaš občutek, da niso prišli. Tudi moja bivša žena je bila na koncertu, recimo, ne, pa moja otroka, ne. Me je počastila in kapo dol, ne. Ja, seveda. Kaj sem da reči, da v bistvu imaš občutek, da niso bili glasbeniki, ko so snemali ali pa bili na nastopu, kakorkoli tudi glasbeniki, kot da bi bili tam samo za cash. Kje pa? Ne? Ja, vsi so delali za drobiš v bistvu, ne. Ne za hvala lepa, ampak za tako sindikalno ceno, rečem. Nace Junker mi je potem rekel, po par letih še zmeraj mi je žal, da sem ti takrat kasiral. In pa je žal, da mu ni takrat, ko bi to rekel, nisem rekel, da ne bi dan nazaj. Ampak nisem, Nace je faca. Kak je? Hvala ti, Nace. Jaz sem pel duet z Nacetom Junkerjem, tisti del sem pel, ki ga poje sicer Oto Pester, pa ti fora. Stari moj, ne želiš slišati vreme. Ampak zapel pa sem. Ja, zapel pa si. Kak zgleda kot Križanke, ne? Mislim, Veš, v pisarno pa rečeš, dober dan želim. Pisarno so šel, pa si se zmenil. V Križankah, ja. Pa so rekli, toliko pa toliko šta, kaj boste pa delali? Sem rekel, to pa to, imam pa gosta in ko omeniš Heleno in ko omeniš Partizane, je vse odprto, ne? Ker točno vedo, da bo
Je pa ekonomska računica popolna, sem plačal zadeve iz svojega žepa, ne, in njih ne briga. Ne briga. A imam polne križanke, a imam prazne križanke, ne. Ja, Njima so seveda, seveda to pač- prazne. Kapitalizem pa. Kaj? Ja, prišlo je 300 folka, imel sem pa za 3000 tudi pripravljeno. No. 3000 zicov je noter. Natisnil sem 300 plat, predal sem jih 30. Je foto rekel, tebe pa teh 10% spremlja, ne? On rekel, ja. In ko vidiš, sam si kriv, da si tako malo plat predal. Zakaj pa je nisi 3 milijona natisnil? Je to boljše, ja? No in tu sem moj stand-up potem vklopil moje, lahko bi rekel, tragično življenje, ne? Ki mu ne dovolim, da je tragično, ker ga zdaj preko humorja poskušam upravičiti na nek način in ljudem pokazati, da tudi če si čisto na dnu, če si tudi finančno shiral, tudi če si bolan, karkoli, Vse dela. vedno je izhod, če ga izbereš. Ali pa se usedeš, pa jamraš, pa si žrtev. In žrtev sem bil jaz kar dolgo časa. Ne. Ja. Še vedno mi je to ful fascinantno, da si šel pa si za križanke zmenil, ne? So mi predlagali festivalno, pa sem rekel, ne, festivalno ni križanke. Ne. Ja. Jaz bom Hotel si vedno križanke, pa... lahko rekel, da sem imel koncert v križankah in to je pa meni. Za Malo čisti kdo to lahko prestiž, reče, pa ja. čisti ego, totalni ego. Ego ko hangar. Dobra prispodoba. Ego Kohanger. V bistvu, ja, malo ljudi lahko reče, da je križank nastopil. Fuck, jaz to moram videti.